Se mi zdi zelo pomembno vprašanje, da par, ki se srečuje z stisko zanositve oziroma neplodnosti, ima možnost ohraniti svojo socialno mrežo. Zdaj, na tej socialni mreži, na prijateljih, bratih, sestrah, očetih, mamah, pa je, da naredijo vsepeno pauzo, zato da lahko iz ene sočutne drže reagirajo. In to pomeni, da se odpovejo neki radovednosti in iz radovednosti sprašujejo, kdaj bo par že prišel do tega otroka. A ne? In v eni sočutni drži bo vsak znov zaznati, kdaj lahko par o tem lahko povpraša. Predvsem lahko tudi povpraša, če želite se o tem pogovarjati. Zato, da ta par, ki je itak že pod pritiskom, ga vsakršnega pritiska razbremenimo.